Ali so vam možgani narisali na robe obrnenje. Seveda, vse možgani tudi. Ej, na drobni. No, tole zdaj sporočajo črnomagijski plakat, kako bojo jutri začeli pobijati z zvokom, z oddajniki, to dela Srpska obveščevalna služba preko Telekoma, Telemaha, RTV-ja in ostalih telekomunikacij. Bija, Srpska obveščevalna pobija Slovence v Ljubljani. Etnično čiščenje poteka že 5 let.